Jaz drugače, jaz imam punco, vem tudi jaz sem presenečen. Tako da punce, umirite se, ok? Stavite konje, se vem kako je. Ene par koktejlčkov, pa sem tudi jaz kar šlank. Tako da na izi. Sva srečna. Moja punca študira slovenščino in kar je super, zato ka to pomeni, da hoče, da seksam tako, kar so nas učil. Kratko in jedrnato. Ker ljudje slišajo, da študira slovenščino, predvidevajo, da je Ukrajinka. Ampak ni, ok? Je bila zaston. To je... Ne, moja ful lušna stvar v moji punci, ona ne zna pluvat. Ne zna probat, ne zna pluvat. Ful dobro pogotne, ne zna... Ne zna pluvat. Jaz te stvari preveram najprej pri njej, brez skrbi. Ne, Miro se ful razumeva. Kar nekaj časa, zdaj smo že vedela, da morava narediti ta naslednji korak naprej, smo že kar nekaj časa skupaj. In jaz nisem upal in hvala Bogu je ona itak ful boljša. In naredila ta korak naprej za oba. Tako da je prdnila pred mano. In ne, ko se nehaš pretvarjati, da ne prdiš, je tako, da je v razmerju zapihal svež veter. A veš, to je... imamo kakšen parček tukaj, kakšno fanta punco, fanta fanta, punco punco. Imamo kaj, tukaj sta, vidi sta. Živjo. Ko pa ima ime? Jasmina pa? Tomaš, vljudno je pustil, da je ona prej povedala. Odlično, Tomaš pa Jasmina, koliko sta stara? Vsak po sebi, ne skupaj. Ne mi računat zdaj. 22 pa? Koliko si ti? 22, ti si kar... Ona je odgovorila z oba. Koliko časa ste že skupaj? Kaj? To ste že predelali, ali kako je bilo, ja? Sorry. Kaj so drugi ljudje začeli odgovarjati 10 let. 10? Vsak jo sprašuje, kaj je posebenega na tem odnosu. 10 let ste že skupaj. A dve? O, moj bog! Kaj jaz sem računal 22 pr 12, da bi začela. To je narobe in ilegalno. Se pravi, 2 leti ste skupaj, cool. Ej, Jasmina, je Tomaš tak, da te preseneti? A je tak? Pa ne mislim zdaj tako, herpes! Ali pa, je tazga. Čeprav, če smo iskreni, to je najboljši način zapovedati za herpes, a ni? Ker vsi drugi so ful bolj depresivni. Zmer so tako... Daj se vsejti. Lej, Obamova herpes. Ni važno, kdo ga je imel prvo. Nisem mislil tako, je tak, da te preseneti. A bi delila mogoče z nami, kako te preseneti? Kakšna večerja? Ja, a si mogoče prišla kdaj domov, odprla vrata in je bil cel hodnik posud s cvetovi vrtnic. Ja, ja, dejansko in ta rožnata pot, kaj je vodila v spalnico, ne? Ja. In na postelji je bil kaj srčak iz rožnatih posod sveče, ne? In največje presenečenje tega večera, da boš vse to mogla tipu spraviti. Ne, on je bil presenečenje. Enkrat sem se pogovarjal z enim parom, pa je ona rekla, te kaj presenetine, ona rekla, ja, vsakeč, ko gre ven iz prostora, se on sleče in gre pod kotor in ko prijem nazaj noter naredi, tada! In to je najboljša stvar, kar sem nekaj tako slišal. Jaz tudi to sam delam. Ne samo moje punci, tako na ključnim ljudem v mojem življenju.